Колко си на обучение? Yeah. А то още няма признава, да. Yeah. Че съм и за първи поведа. Yeah, почак се съвия за жеста. Не, не, не. Конц. Kdo je najvišji košarkar, ki je igral za slovensko reprezentanco na evropskih prvenstvih? Mirza Begić. Kdo je bil najboljši strelec slovenske reprezentance na evropskem prvenstvu leta 2009 na Poljskem? Radim Lorbek. Ajde, ajde. Vračam se. Kdo je bil prvi košarkarski selektor v samostojni Sloveniji? Zmago Sagadin. Trije pari bratov so za slovensko reprezentanco igrali na evropskih prvenstvih. Kateri? Brata Dragić, Udrih, Lorbić. A to še nema priznala, da je? Če sem jaz prvi povedal, se tri. Počak se še vezo še ostaje. Sem ti skočil besed. 3-1. Kateri letošnji reprezentant ima poleg slovenskega tudi srbski potni list? Zagorac. Joksimović. Kateri reprezentanti imajo prstan lige NBA? Goran Dragić, Rašo Nesterović. Ne, Rašo Nesterović, Beno Udrih, Saša Mujačić. Ali noben ga ni tukaj. To je noben. Kdo je bil zadnji nasprotnik slovenske reprezentance na zadnjem evropskem prvenstvu v tekmi za peto mesto? Ukrajina. Dobar, stari. Sme dobu. Ješ, kaj se na robne naučil. Se si kar najši prej, stari, odgovarjal. Pa mi pustili besede.